Nemesic Tomaș, član motosport, respectiva de greu una Rosmano Ranch, să provăm și mai freestyle. Bosn cross country dirke, Slovenii amet na enduro dirke po Europi parc. Știri colegi, bosn și lip și sve. Podietem stomak, smo se, ki je zatopnik za Polaris, MXR 450. Ta 4 kolesnik ima 450 km. Tehta nekje 170 kg približno. Najbolj mi je všeč na tem motorju upravljanje v zraku, amortizacija. Dva dni trenirajo, že vipajo tukaj, vsi po vrsti. A ja, ki smo ostali, tukaj je ta kamp, ranč kompound od mame Zinke, ne. Pač tukaj se dogajajo čudne stvari, ne. Take in drugačne. Veš, ni vse v gas ročki. Straha, da bi šlo predaleč, rečko če Slovensko, za leta vzel, zdaj pa, ne vem, 30 skokov. Ja, pač pred samim skokom, ne vem, ja, veš pač, pozlažo stvari. Stvari niso pač iste, ko na motocross progi in, ja, po teh prvih skokih, ne, to bo nek zaupanje v sebe, v rampo, da smo vzutek, kak je oddaljena landing, kak ne sem. Pač nekaj skokov bomo še nabili danes do večera. Zdaj, da bomo še mlajše freestylerje. Pač ne bomo šli počas že pokojeno. Lepo videti dva kvada spet po takih klipih tle. Po tem parku. Sam pa pamet napravim. Jaz to me je pač nekaj tašta časa dogovarjalo, da bi pa še to stvar probal tukaj. Končno nam je ratel danes. Tako da po prvih skokih pač mi jaz rečem lahko sam še tako nadaljuje, ker ima pač dober stil. Malo se je treba navaditi same rampe, pa pol pa se, ki bo pa enkrat rampe po grun, pa bo triki začeli počas spadati, ampak se bravam vse postopoma. Ja, danes smo skakali na 13 metrih, v bistvu jaz. Občutki so dobri, ne vem, malo smo se navadil, drugič pa štartamo na 17. Yes, yes, this was a very sick morning. I had a headache when I woke up this morning. Ja, sem v Sloveniji, kurva, sem spozal. Ja, to je to.
hvala. Ja, definitivno bi še probal večkrat, ja. Upam, da čim prej. Jaz tudi. Jaz bi večkrat, če bi imel ata, imel tle še malo več nive, bi to lahko malo bolj počel. Pa fotografije moramo imeti zdravena, ne? Zalost, da sam mama Zinka, ne, tako da, če bi bil še ata Joža, bi imel še ta pole zran, tako da. Moram se obriti, je lepa sredina, kuća rada. To je to, ne. A svi doma te najve trike? Svi, ja? Svi, ka. Tako, do. Garde, peri. A gremo domov? Thank you.